Slovenija, dober večer. Sinoči nas je pretresla novica šokantnih razsežnosti. Izvedeli smo namreč, da se vso politično dogajanje premestilo iz naše prestolnice na območje Piranskega zaliva. Diplomatska poteza je bila storjena po zgledu Evropskega parlamenta, ki svoj sedež nosi v Bruslju, prav zaradi mirovnega simbola pa parlamentarna zasedanja potekajo tudi v Strasburgu. Politični analitiki in lokalni strokovnjaki napovedujejo, da bo arbitražno vprašanje rešeno v manj kot mesecu dni, odnosi med Hrvaško in Slovenijo pa se bodo še dodatno izboljšali. V naslednjih 3 dneh se bo določilo, komu pripada Piranski zaliv. Tara! Grego, brez beda, stoč, ja, prosim, ja, lepo, ja, zdaj... Stoč, ja, Grego. Ja, seveda, se opravičujem. Zdaj, pogajanja potekajo med vami, politik Sandi kot predstavnikom vseh Slovencev in med vami, gospod Mare, kot predstavnikom Hrvaške. Srečanje ostaje v najstrožji tajnosti. Zato se bomo s podpisom tega dokumenta zavezali popolne diskretnosti. Skrljaj. Pripomniti. Meni se zdi, da je zelo velika probabilnost, da pač na vkljub temu, da smo pač izvedli vse potrebne ukrepe za zagotavljanje tajnosti, da mediji vseeno izvejo, kaj se dogaja tukaj. Zato bi bilo pač po mojem dobro, da pač javnost zavedemo z nečim, recimo, izmišljenim. Ne? Točno, točno. Tako, slažim se ja, tako da možemo. Potem smo pripravljeni. Dobro, važi. Ti, Gregor, pa pojdi malo ta čas zavajati javnost. Rečeno, storjeno. Slovenija, dober dan. Pravkar je slovenski parlament podal pobudo za gradnjo mostu čez potok Pir. Državljani so se že uspeli opredeliti glede tega vprašanja. Naša država je tako razdeljena na 2 polovici, na te, ki so za in te, ki so proti. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Brate. Treba smejanje, to se budeš agresivno. Tako pač, za sedaj, kaže. Vlada je v javnost poslala informacijo o datumu referenduma. 25. maja se bo narod zbral na voliščih in določil usodo mostu na potoku Pir. Za sedaj je to vse, več o tem večernih novicah. Treba delati, če hočeš kaj postati, je treba delati, da nisi delati, da nisi delati. Dobar dan. Kaj malo zmotim? Ja. Kaj ste vi najbolj znana, ki smo noša tu v Pirano? Ja. Poslušajte, dajte mi povedati, kak ste vi kaj glede te politike, pa tega zdaj, kaj ste bolj za, ste bolj proti, kaj ste? Mislim, nekaj nekaj pranja. Nimate.
Ja, poslušajte, jaz ne bom za nič besedičo, tako kot je to drugim politikom, v navadi jaz kar direktno povem. Mi vas že dolgo opazujemo. Ja. In točno vi se nam zdite najbolj odlično primerni za vodjo kampanje za infrastrukturo gre, ki je seveda proti gradnji mostu. Dobro, no, sem najbolj ravno rekla, da sem za politične korekce. Vi da niste! Vi, pa tako pridni, pa tako delavni, marljivi. Vi ste bili rojeni za to, rojeni za vodjo, pomislite. No, to je res. To je torej dogovorjeno. Zdaj, kar se potiče televizijskega soočenja, pa to boste pa prejeli vse v pisni obliki na dom. Pa, kaj ko boste prinesli pismo, prej ga boste prebrali, ne? Se vidimo. Čija. Uno. Kakav Uno, ako imaš dvije? Ne, uzmi dvije. Koja boja? Zelena. Pozdravljeni, dragi vitalci. V petek 25. maja bo potekal referendum, na katerem se bomo odločili o sprejemu predloga za gradnjo mostu čez potok Pir, ki ga je dne 9. aprila sprejel Državni zbor Republike Slovenije. Referendumsko vprašanje se glasi, ali ste za gradnjo mostu čez potok Pir. Možna odgovor sta za ali proti. Poglejmo za začetek, kaj se je do zdaj dogajalo s tem predlogom. Sem definitivno proti gradnji tega mostu, ker je protiustavno in nezakonito. Ne, s tem se pa ne strinjam, ker mislim, da je nepravično do ostalih, drugače pa nimam nič proti temu. Se vete, kak jaz vedno rečem. Kdor ustavo rad ima, mene proč ne da. Andrej Miško, reši vašo hiško, volite za predsednika, za župana. Zgradimo ta most, ker nove stvari moramo sprejemati brez predsodkov. Ko sem se jaz rodil 89. leta, to je bilo še za cajta bivše juge, niso dobenih mostov gradili, zdaj pa skozi nekaj. Prosim, obkrožite za gradnjo mostu. Obkrožite. Pet. Prišli so do našega glavnega štaba za infrastrukturo gre in nam vkradli vrečo solzivca. Poglejte, to ni res, ja? Taki intervjuji, to je meni ful brez veze. Oba gibanja mutita. Dan danes pa situacija žal taka, da nam solzivcev primankuje in si ne moremo privoščiti takih izgub. Skrivajo, kaj, transparente, flumastre, zaklepajo se na stranišča, pa ki ste to videli, to je za mene čisti primitivizem, kaj takega svašta so sposobni samo oni. Zato ne bom dovolil, da se tatovi potikajo po naših prostorih in motijo motivacijske treninge naše ekipe. Zdaj smo mogli uporabiti pope. Res, to so nizki udarci, mene boli tu vse spodaj. Pa še nekaj, prepričani smo, ne, vemo. Da je to delo konkurence nasprotnikov, ker samo oni bi lahko prišli na kako tako glupo idejo. In kaj? Kje živimo? Živimo v Sloveniji, ja? Kakšna je to Slovenija? Obljubljali so na Švico. Ki je to ta Švica? Na današnje mladinsko televizijsko soočenje smo iz mnogih prijavljenih sprejeli 6 članov gibanja proti. Proti novogradnja! Leto 2018 je leto za spremembe! Ne gremo se več tega, ne letos, ne nikoli več, proti mostovom, proti ročnikom, proti zebram, ne zrepkamo! In 6 članov gibanja za. Čas za argumente obih strani bomo enakovredno porazdelili. Na tej strani sedijo nasprotniki predloga pod vodstvom Polone Novak, na levi pa zagovorniki predloga, ki so si vodstvo zaradi demokratičnosti pojmov razdelili na enakopravne dele. Začnimo z desno stranjo, torej nasprotniki predloga. V njihovem imenu bo spregovorila vodja Polona Novak. Gospa Novak, imate 1 minuto časa. Povejte, zakaj ste proti sprejemu predloga? Ljubi Slovenci, ljube Slovenke, danes se me bodo razjestila vremena. Profesor geodezije na Mariborski fakulteti preučuje vplive novogradnje in kvaliteto vode. Naš primer je potok Pir. Si želite biti jutri brez pitne vode? Hvala lepa.
Obenem pa naj povem, da smo vložili kazensko ovadbo na policijsko postajo Ljubljana na podlagi voditelja RTT Slovenija. Hvala. Enka, jedan. Hvala gospe Novak, besedo predajam tribuni zagovornikov predloga. Jaz sem za to, da se sprejema. Velikokrat slišimo, da se gre za infrastrukturo, a prav infrastruktura je tista, katero bi jo morali upoštevati. Tako kot se moramo mi sprejemati, moramo sprejemati naše okolje. Danes sprejemam jaz tebe, jutri ti mene. Free the soul, free the love, free žile. Poglejte, če imam jaz, ko želim preko potoka to možnost, ne razumem, zakaj tega drugi državljani nimajo. Mislim, da bi bilo dobro, da razmislimo o nekakšnem alternativnem predlogu, nekakšni drugi liniji, nekakšen drug tir. S tem bi se gospodarska pretočnost izrazito povečala in tako bi bili bolj učinkoviti. Drugega tira ne bomo gradili, o tem ni govora. A tako? A tako? Potem pa jaz odstopam. Arbitražni sporazum ni zastojen arbitražni. Republika Slovenija je nič manj vredna od Republike Slovenije. Ekvivalenca v BKN spovica. Ja, v redu. Potem sta tukaj dejanega mnenja, ker jaz danega dejanja nikakor ne morem povezati z zanikanjem, nesprejemanjem gejev. Karadžurci, vi ruši, vi žire 200 let nazaj, še ne pomeni, da bo Stalin, Stalin največji tehnik, odkar je moderno. Zadevo, s katero bi tako kot tipična Slovenka zanimala Jan. Vaša grlela čakra je sočena za virami. Premostite, nadpostite, smuznite se skozi čas pranja mitev. Najdite svoj glas. Komaj takrat bo problematika vaše eksistence izničena. Kaj takrat bo incident pozabljen. Ja! Hvala vsem strokovnjakom za svoje mnenja. Za konec pa je z nami še Lino Valič svojo novo uspešnost. Žive naj vsi narodi, ki hrepeni dočakat dan, da koder sonce hodi, prepiri sveta popregnan. Da rojak prozba vsak ne vrakle sosed bo mejak, da rojak prozba vsak ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo mejak. To je bilo za danes vse. Imejte radi sebe in svoje bližnje. Enka. Nema. Eto. Končno je Piranski zaliv slovenski. Hvala. Vidjet ćemo o tome. Čestitam. Dobre igra. Ali vidjet ćemo, dogovorit ćemo se kasnije. Kaj? Ja? Šta? Vi Slovenci, vi bi uvijek nešto samo pričali. Dogovorit ćemo se mi to kasnije sve. Da, pusti se čovječe, malo, Vi ste ovo nešto trenirali, kažete iskreno, a? Jeste to ste nešto malo? Jesi, ja. Pa se vidio. Ja, vidi se. Ne, vidit ćemo, gospodine. Ok. Dobar dan, kje imate kolo po Štrbskom? Čakaj, Bolonca, opušteni ste, kje je bicikl, po bicikle sem prišel. Ne, čakaj. Bolonca!
Zakaj ti pa to vse, kar imam razen? Ja razen česa, bička ti je mater, na razen tega, da vodiš kampanjo proti. Glej, Pošta Slovenije je hotela do tega ostati neutralna in vi se tega z izpostavljanjem tam gor po nacionalki pa vse posod niti pod razno niste držali. Ki je bicikl? Glejte, nijem se cajte z vami ukvarjati, mene ribice čakajo doma, pečene. Ah, evo, že vidim, že vidim, že vidim, Aj, vidimo se, držite se mi. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal, ta silvesterski poljub. Evo, prišli smo, tu smo zdaj pred občino, da bomo župana vun nesli, ker bo treba novega izvoliti.